Zakaj toliko fucking plastike, zakaj toliko plastike? Ne mi smetiti. On hodi z dolgim nosom in razočaranim obrazom. Namreč nosi vrečo slabe vesti, pravzaprav več njih plastika pri plastiki. Toliko enih smeti samo zato, da sem sit. Bolj sit, kot tečen. Samo zdaj je sit in tečen. Spet si laže, ni mu všeč njegov negativen vpliv na okolje, noče si priznati, da je len. Ne, veš kaj, s ponedeljkom začnem paziti, kaj kupujem. To vedno reče, nikoli ne začne. Ali ponedeljki zanj sploh obstajajo? Bojim se, da bo on začel šele, ko se bo vse končalo. Ko bo zemlja ovita v embalažo. Tudi pregovor nikoli ni prepozno bo nekoč nehal veljati. V eni roki nosi smeče, v drugi roki pa smeti. In tole je moja fasenga za en vikend. Kljub temu, da pazim, mi embalirani izdelki ne uidejo. Vse je v plastiki. Mislim, imamo nekaj v kartonski embalaži, ajde, to gre, ampak vse ostalo je pa v plastiki. Kar malo grozen. Ni glih fajn fasenga, ni glih fajnsenga. Ja, saj kravam tudi embaliramo hrano, ne? Saj imam vse je v balah, a veš. Tako da ne vem, kaj je tukaj problem. Saj kva pa je krava drugega kot človek na 4 nogah. Ja. Zobne paste, praški, WC papir, vse je v plastiki. Plastika, plastika, zakaj toliko fucking plastike, zakaj toliko plastike. Tkvino komad, dober, ne? Kva? Sem pa kupil biorazgradljivo gobico. Wow, razgradljivo gobico imaš, stari, zmaga. Vse je v plastiki, stari, vse je prvok. Ja. Tudi če bi hotel videti plastiki, ne moreš le, koliko jo je. Se moraš res potruditi. Če želiš plastiki uiti, se moraš najprej zavedati, da ti sledi. Vsakič, kaj ješ, nastanejo odpadki. Ti kupaš, odpreš, poješ in vržeš v smeti. Edino huj je še pri psih, ker pri njih moraš potem še iztrebke spet zapakirati. A ne, daj? Ti si privilegiran, da v Švedu. Za tabo pobirati. Sploh obstaja možnost, da zmanjšamo odpadke, da zmanjšamo vso to navlako, ki jo puščamo za sabo. To je problem prvega sveta. Če jo lahko o tem razmišljaš, pomeni, da si privilegiran. Je rekel model, ki igra igrice v mamini kleti. Logično, da je to skrb za privilegirane. In by the way, če gledaš ta video, si verjeten privilegiran tudi ti. Glih zato smo pa mi tisti, ki moramo narediti vse, kar je v naših močih. Na trg vplivaš svojo denarnico. Če boš zahteval, da en izdelek ni v plastiki, bo trgovec našel rešitev. Bolj, da sploh ni embalaže, kakor da se moramo potem ukvarjati z ločevanjem. Evo jo, moja vreča slabe vesti. Vsi jo imamo. A ni zanimivo, kako radi pridelujemo smeti, ki jih je pa treba nesti, se pa nobenemu ne da. Odnašanje smeti predstavlja eno izmed večjih točk spora v zvezi. A si že odnesel smeti? Mi bomo reševali tudi življenja, ker to, kar se bo zgodilo čez par sekund, ni možen, če ne bi bilo plastičnih vrečk. A si ti v redu? A boš mal kokic? Ne bom, to je posod plastika. Ne, tele niso. Ja, itak, model embalaže ne moreš videti, embalaža je povsod. To ni res. Jaz sem v bistvu zero waste. Kaj to pomeni zero waste, da si brez pasu ali? Ne, to pomeni, da probam živeti s čim manj plastične embalaže. Daj spoki. Spoki dol z moje klopce, no. Pust kolo. Kar pej. To je moj zdaj. Dost imam odpadkov in dost imam izgovorov. Če njemu rata, pa bo tudi meni. No, si že na pravi poti. Vedno pomaga, če si priznaš na glas. Imaš prav, samo na glas si moraš priznati. Jaz ful preveč plastike porabim. Pa len sem. A ja, pa poročene ženske me privlačijo. To ne bi glih rabo povedati, ampak pomaga. Kaj pa vi mislite? Mislite, da se da biti popolnoma zero waste, popolnoma brez embalaže? A nam uspe v enem letu nabrati samo toliko embalaže, da jo spravaš v tako majhno posodo za kumarce? Vse se da, če se hoče. Jaz mislim, da bi mogli imeti nov ime za tako gibanje. Ne zero waste, ker noben ne more biti res povsem brez odpadkov. Lahko pa zmanjšaš svoj negativen vpliv na okolje. Tako da pač
ga zmanjšaš. Povejte, če imate kakšne ideje, kakšen bi lahko bil ime tega novega gibanja. Mogoče zemlje vredno nakupovanje ali pa brezmadežno. Ok, ne, to je malo preveč cerkven. Mi rabimo eno tako slovensko besedo. Tako da, če imate kakšno dobro idejo, napišite komentarje, šerite ta video s prijatelji in do naslednjič ne se pustite, da vas zapakirajo. Stay outside the box. Ne mi smetiti.